Pozdravljeni. Danes se bom dotaknil zelo močne teme, teme, o kateri sem vam v preteklosti že govoril v kar nekaj mojih videovsebinah. Če kdo ni verjel temu, o čem sem govoril v videoklipu z naslovom Zakaj ženska izgubi privlačnost do moškega, ali pa videoklipa z naslovom Kako se ne smeš obnašati, ko osvajaš žensko in ko si že v vezi z njo, ter videoklip Moški mora biti vodja v vezi, boste zdaj slišali pisanje ženske, ki potrjuje, da je moje znanje dobro in resnično in da vem, o čem govorim. Prav tako vam lahko zaupam, da dobim največ mailov ravno zaradi te tematike, o kateri bom zdaj govoril. No, pojdimo na sporočilo ženske in bom potem analiziral ter razčlenil njeno pisanje. Njeno sporočilo gre pa takole. Pozdravljeni, sem ženska stara 25 let z dobro službo, živim s svojim partnerjem v najetem stanovanju. Imam partnerja, ki me ima res rad. Vsak dan mi pove, koliko mu pomenim, mi pripravlja presenečenja, me vozi v razne restauracije, pospravlja, kuha, vse naredi, da bi bila srečna. V preteklosti je imel tudi nekaj punc, ki so bile prave manekenke, vendar on pravi, da sem jaz tista prava, da si predstavlja svojo prihodnost in življenje z mano in da bi si z mano ustvaril družino. Pravi, da ve, da je to in ve, da ne bo spoznal boljše. Tudi jaz sem bila na začetku zelo zaljubljena, zdaj pa opažam, da mi več sploh ni mar za njega. Ga spoštujem, ne bi ga prevarala, tudi naredim vse, kar me prosi in res mislim, da sem ga vzljubila maksimalno, koliko sploh lahko vzljubim osebo. Namreč opažam, da ne morem nobene osebe vzljubiti do te mere, da bi rekla, da ga res imam rada iz srca. Res zaveš, koliko ti nekdo pomeni. Pač ne morem, čeprav se trudim. Ga spoštujem, nikoli nisem nesramna do nobenega, vedno pripravljena pomagati, ampak zdi se mi pač, da ne premorem brez pogojne radosti. Zanima me, če misli kdo podobno. Lep pozdrav. No, pa smo tam, kjer ni muh. Kaj narobe s to žensko, se bo vprašal vsak laik. Pa kaj za vraga tečnariš in ti ni prav? A se poslušaš, kaj sploh pišeš? Pa to je moški, katerega bi si želela vsaka ženska in bila vesela vsaka tašča. Pa je temu res tako? A je res avtorka razvajena smrtja in je nekaj hoče? Moj odgovor je ne. Mogoče je to za koga presenetljivo, če me posluša prvič, a moji redni sledilci lahko predvidijo, kaj bom zdaj povedal. Torej, na eni strani imamo žensko, katera ima rada svojega fanta, a do njega ne čuti privlačnosti in ga ne ljubi, rada ga ima kot prijatelja. A ja, pa še to, ne spoštuje ga, čeprav piše, da ga spoštuje, ker če bi ga spoštovala, bi tudi do njega čutila privlačnost. Ona menja prijateljsko ljubezen s spoštovanjem. No, na drugi strani imamo moškega, ki bi vse naredil za njo. Kdo je kriv? Odgovor je on. Da razložim, čeprav sem to že večkrat govoril o prejšnjih videoklipih, kaj si ženska resnično želi od moškega? Osnova so samo tri stvari. Prvo, ženska si želi moškega, ki bo nudil finančno stabilnost, torej da ima službo ali kako drugače redne prihodke. Drugo, ženska si želi od moškega varnost, da se bo zraven njega počutila varno in tudi njeni otroci, če jih bo kdaj imela z njem. Tretje, želi si moškega, ki je enakovreden ali boljši od nje, ne nujno vizualno, ampak generalno gledano. Finančno, intelektualno ali pa tudi vizualno. Torej, po tej logiki, ženska ne želi za partnerski odnos nekega klošarja, ki ni sposoben služiti denar, ne želi mevžo, ki se ne bo postavil za njo in ne želi nekoga, ki je slabši od nje. Enostavno kot pasolj. No, zdaj pa poglejmo, kaj počne ta fant. Ta fant se do ženske obnaša preveč obeče, zasipavajo s pozornostjo, z darili, najbrž tudi preživlja veliko časa z njo in vsekakor je tudi velik zaljubljenček. Postavijo je na prvo mesto in jo tretira kot kraljico. Zdaj, to deluje res super, če si nekdo, ki nima pojma o privlačnosti. Mediji so nam s filmi, revijami, videoklipi in raznimi seriji tipa Prijatelji totalno spravili možgane. Moški so mišljenja, da morajo žensko tretirati kot kraljico, če želijo, da jih ona ima rada in spoštuje. A totalno so pozabili na eno resnico, resnico, ki se ne omenja veliko krat, a jo jaz dosti krat uporabim, ko svetujem svojim sledilcem, ki me kontaktirajo z enako težavo, kot jo ima avtorica članka. Lepa dekleta ljubijo barabe. Še enkrat. Lepa dekleta ljubijo barabe. To ni samo pregovor ali izrek, kakorkoli že hočete. To je dejansko čista resnica. Pojdimo na analizo obnašanja tega fanta. Ta fant ali moški, kakorkoli želite, ženski vsak dan pove, koliko mu pomeni, kuha in pospravlja za njo, pripravlja jih presenečenja, kupuje darila in vozi po restauracijah ter izletih. Kaj on s tem obnašanjem te ženski signalizira?
Vi, ki ste mi pisali zaradi podobnega problema, zdaj podrobno poslušajte. Kot prvo, s tem, ko ji vsak dan govori, da jo ima rad, ali pač karkoli še govori, da ji da vedeti, da mu ona veliko pomeni, in s tem daje do znanja, da je preveč emotivno vezan za njo. Vsako žensko to totalno odbije. Ženska si želi moškega, za katerega besede rad te imam in dotike ter objeme se mora vsaj malce potruditi. Ženska ne želi, da ji to serviraš na pladnju. Besede rad te imam, objemanje in poljubljanje, to so lastnosti, ki jih ženske izvajajo na moškem. Ne reči, da nikoli ne objameš, poljubiš, ne reče ženski, da jo imaš rad, daleč od tega. Ampak to mora biti o posebnih priložnostih in ne na vsakodnevni bazi. Ženska je tista, ki se evolucijsko podreja moškemu in od njega želi pozornost in ne obratno. To je nekaj, kar to ogabno feministično gibanje želi izničiti, ne vedoč, da je to zdrav partnerski odnos in ne seksizem. Torej preveč ljubeče obnašanje, dotikanje, objemanje, iskanje njene pozornosti, preveč klicanje, preveč pisanje sporočil in tako dalje, signalizira ženski, da si slabič, da si bolj zaljubljen v njo kot ona v tebe in da jo smatraš boljšo od sebe. No, zdaj pa pridemo do naslednjih dveh točk povezanih s tem. Ker si signaliziral, da si slabič s svojim ženstvenim obnašanjem, bo dvomila v tvojo moškost. In to spada pod drugo točko, ki sem jo omenil zgoraj. Ženska se želi počutiti varno zraven svojega partnerja. Kako za vraga si bo počutila varno, če se pa obnašaš kot zaljubljenček, kot zaljubljena ženska, kot mevžasti slabič? Možati moški se ne obnašajo tako, so ravno nasprotje ali pa alfa moški. Ker si ekstra prijazen, ekstra ljubeč, boš zaradi tega prenašal veliko več sranja in zlorabe, ki ti jo bo povzročila ženska. Zato, ker si nice guy, dobri fant, se ne bo želel preveč kregati, boš raje dal ženski zaprav, ne boš se postavil za sebe in s tem boš povzročil, da te bo ženska imela za menžo. To je pa tista druga točka, ki jo ženske nujno rabijo, varnost, in s tabo zaradi takega obnašanja ne bojo čutile, da jih lahko varuješ. Ženske so zelo inteligentna bitja in podzavestno bo vsaka ženska vedela, da če se ne upaš postaviti za sebe in ji povedati, kar ji gre, se bo še manj upal postaviti za njo, če bo dajo fizične varnosti. Primer. Ženska se do tebe začne obnašati grdo, te zmerja, povzdiguje glas, mogoče žali ali pa celo poskuša fizično napasti. Če se ne boš postavil za sebe, ter ji povedal, da tega ne toleriraš, kako se boš postavil po robu moškemu, ki bo tvojo partnerko pred tabo prijel zarit ali kako drugače ne spoštoval. Ženske se tega zavedajo, zato si jim gnusi in jih odbija obnašanje nice guy ali dobri prijazni fant v prevodu. Enostavno, ženske ne marajo slabičev. To je ena izmed lastnosti, zakaj ženske ljubijo barabe, ker vejo, da se bo baraba sposoben postaviti za njo, če bo to potrebno. Gremo naprej. Torej, padel si v točki, dal si videti, da si mevža, da jo imaš raje kot ona tebe in posledično, da je boljša od tebe. No, to je pa zdaj že tretja točka, o kateri sem govoril. Ženske ne želijo za partnerja moškega, ki je slabši od njih. Primer, ženska, ki dela v računovodstvu, ne bo zbrala za partnerja moškega, ki dela v McDonald'su ali pa kako drugo slabše plačano delo. Ali pa ženska z magisterijem ne bo zbrala moškega s poklicno izobrazbo. Kar se tiče vizualnega izgleda, določene ženske ne bojo izbrale moškega, za katerega smatrajo, da slabše zgleda od nje, in tako dalje. Da ne nakladamo nedogled, ženske si ne želijo za partnerja nekoga, ki je slabši od nje. Obstajajo sicer izjeme, so redke, a o tem daj drugič. No s tem svojim obnašanjem, kjer si žensko postavil na prestol in jo tretiraš kot kraljico, si ženski dal vedeti, da je boljša od tebe. Čeprav temu mogoče ni tako, a s tvojim obnašanjem in tvojimi dejanji si povzročil, da se ženska smatra za manj vrednega, kar je bo avtomatsko zbilo privlačil za tebe. No, zdaj sem nekako na grobo razložil vse tri stvari, ki se zgodijo, ko se v odnosu ženska obnašaš tako, kot je avtorica napisala. Ko enkrat zbije ženski privlačnost in si ona ustvari mnenje o tebi, da si manj vreden, je skoraj nemogoče to obrniti nazaj. Zato svojim klientom povem, da naj ne pričakujejo čudežev, ampak naj sprejmejo izgubo in se pri naslednji ženski ne obnašajo kot nice guy. Obstajajo sicer metode, ko si lahko povrneš možatost, a redko daj to deluje. Torej, kaj je moškim za narediti? Vsekakor se v partnerskem odnosu ne smeš obnašati tako, kot se obnaša ta fant. Ni pa on edini, kot sem že omenil, mi je pisalo veliko moških z enakim problemom, ko so ženske zgubile privlačnost do njih iz čisto istega razloga,
Prav tako sem to okusil tudi že sam dvakrat v življenju in prav tako poznam osebno ženske, ki so opustile svoje partnerje zaradi njihovega preveč mežastega nice guy obnašanja. Kako se pravilno obnašati v partnerskem odnosu do ženske, da do tebe ne zgubi privlačnost, bo moj naslednji videoklip. To bo nujno poslušanje za vse, ki želite imeti in ohraniti zdrav partnerski odnos, ko vas bo ženska spoštovala in čutila poželenje. Ker morate se zavedati, da ženska lahko zgubi privlačnost za tebe in bo s tabo ostala dokler najde boljšega, ker boš deležen zlorab od nje, seksa bo zelo malo ali pa nič, prav tako bo ta seks za nič in garantiram ti, da te bo varala. 100%. Ženske imajo tudi rade seks, a samo z moškimi, ki jih privlačijo. Z moškimi, s katerimi so poslovne odločitve, pač seksajo zaradi tega, ker morajo, a to ni pravo poželenje. Tako, naroči se na moj kanal, če imaš vprašanje ali kako težavo, mi piši preko moje spletne stvari, odgovarjam brezplačno. Lep pozdrav!